Med orodjem nikoli ne najdete pravega ključa. Tukaj je rešitev, ki se prilagodi vsaki matici in vijaku. Ne morete odviti obrabljenega vijaka, nimate pravega orodja, da bi popravili vodovodno cev ali ventil. Poglejte si, kako enostavna so lahko popravila. Predstavljamo vam Megabyte Wrench, inovativni sistem, ki ga sestavljata dva univerzalna ključa, ki rešita vsako težavo. Z njima boste lahko odvili vsako matico, vijak, cev ali ventil. Uporabljate ju lahko povsod, saj sta oblikovana kot veličasta ključa, delujeta pa kot nasad. Ključa. Ključa Megabyte Wrench sta odličen sistem za privijanje in odvijanje vseh matic in vijakov od 8 do 32 mm. Tako enostavno in tako učinkovito. Neverjetno. Za vse to, kar omogočata ključa Megabyte Wrench, bi morali kupiti velik in težek komplet običajnih ključev različnih velikosti. Zapravili bi veliko denarja in vzeli bi vam veliko prostora. Ključa Megabyte Wrench pa imate lahko vedno pri roki. Vzamete jo lahko kamorkoli. Zakaj bi se ukvarjali z navadnimi ključi, ko je rešitev za privijanje in odvijanje tako enostavna? Tehnologija ključev Megabyte Wrench temelji na istočasnem ustvarjanju pritiska na tri točke vijaka ali matice ter čvrstem varnem in stabilnemu prijemu. Manjši ključ Megabyte Wrench z dvema glavama je odličen. Manjša glava je idealna za vijake in matice od 8 do 14 mm, srednja glava pa se odlično prilega velikostim od 16 do 22 mm. A to še ni vse. V kompletu boste dobili tudi večji ključ, ki ga lahko uporabite za vijake in matice, od 24 pa do kar 32 mm. Skrivnost je tehnologija samodejnega oprijema, ki se avtomatično prilagodi velikosti in obliki vijaka ali matice, ne glede na to, ali je okrogla, šestkotna ali kvadratna. Privijate in odvijate lahko tudi cevi, ne glede na metrski sistem. Megabyte Wrench je kos vsem. Uporabite ga lahko tudi kot ročno. Samo premikajte ročaj naprej in nazaj in privijanje in odvijanje bo popolnoma enostavno. Če imate težavo z obrabljenim vijakom ali matico, je rešitev Megabyte Wrench. Presenečeni boste, kako enostavno boste zagrabili poškodovano ali obrabljeno glavo in z lahkoto odvili vijak. Delo s cevmi je z navadnimi kleščami ali francoskim ključem lahko težavno in nevarno zaradi slabega oprijema. S ključem Megabyte Wrench je težav konec, saj se preprosto sam prilagodite belini cevi. Ključi Megabyte Wrench so idealno orodje za običajno vzdrževalna in vodovodarska dela. Z njimi lahko popravite vodno napeljavo, zategnete puščajoče ventile in popravite puščajoč radiator. Če vas skrbi, da bi z orodjem pustili sledi na cevi, preprosto podložite kos gume ali usnja. Ključ Megabyte Wrench je izvrstno orodje tudi za popravila na avtomobilu, kadar morate odviti ali priviti kakšen vijak ali matico, kot na primer na ogledalo ali na akumulatorju. Kolikokrat ste že bili v težavah, ker niste imeli orodja prave velikosti? S ključem Megabyte Wrench se to ne bo več zgodilo, saj se samodejno prilagodi vsaki velikosti. Megabyte Wrench je odlično orodje za uporabo tam, kamor z običajnim ključem težko pridete. Videli boste, kako se orodje čisto samo prilagodi vijaku ali matici. Samo dvema ključema Megabyte Wrench boste lahko sami upravili vse, za kar ste do zdaj potrebovali vsa ta orodja. Poglejte, kako so samo nastavljiva glava ključa perfektno oprime vijaka. Za privijanje vijaka zavrtite ključ v smeri ure, za odvijanje pa v nasprotni smeri urinega kazalca. In to še ni vse. Oba ključa hkrati vam bosta olajšala delo na vodovodni napeljavi. Ne morete odviti zamaška. Uporabite Megabyte Wrench. Morate zamenjati pedala na vašem kolesu? Edino orodje, ki ga potrebujete, je Megabyte Wrench. Bi radi nastavili kolesa na skejtu? Nič lažjega za Megabyte Wrench. Tehnologija ključev Megabyte Wrench temelji na istočasnem ustvarjanju pritiska na tri točke ter na čvrstem, varnem in stabilnem oprijemu. Kolikokrat ste že bili v zagati, ker niste imeli orodja prave velikosti? S ključem Megabyte Wrench se vam to ne bo zgodilo, ker se takoj prilagodi vsaki velikosti. Ne morete odviti obrabljenih vijakov? Z Megabyte Wrench je to tako enostavno. Če je vaš tuš začel puščati in ne veste, kako bi ga popravili, je rešitev Megabyte Wrench. Vam pušča bojler. Popravite ga lahko s ključema Megabyte Wrench. Skrivnost je v tehnologiji samodejnega oprijema, ki se avtomatično prilagodi velikosti in obliki vijako in matic, ne glede na to, ali so okrogli, šestkotni ali kvadratni. Deluje celo na ceveh. Predstavljamo vam najbolj vsestransko orodje za popravila doma. Poglejte, kako enostavno je nastaviti noga na omari ali sestaviti regal s policami.
Zakaj bi se ukvarjali z navadnimi ključi, ko je rešitev za privijanje in odvijanje tako enostavna? Tehnologija ključev Megabyte Wrench temelji na istočasnem ustvarjanju pritiska na tri točke vijaka ali matice ter čvrstem, varnem in stabilnem prijemu. Manjši ključ Megabyte Wrench z dvema glavama je odličen. Manjša glava je idealna za vijake in matice od 8 do 14 mm, srednja glava pa se odlično prilega velikostim od 16 do 22 mm. A to še ni vse. V kompletu boste dobili tudi večji ključ, ki ga lahko uporabite za vijake in matice, od 24 pa do kar 32 mm. S ključem Megabyte Wrench boste lahko privili ali odvili vse vrste vijakov in matic ne glede na velikost, kajti glava ključa se prilagodi povsem samodejno. Tako enostavno je. Za vse to, kar omogoča ta ključa Megabyte Wrench, bi morali kupiti veliko število kosov običajnega orodja, za kar bi zapravili veliko denarja. Za ključa Megabyte Wrench niti slučajno ne boste plačali toliko. V tej enkratni časovno omejeni ponudbi jo lahko kupite za ceno, ki jo vidite na zaslonu. Ampak to še ni vse. V tej posebni časovno omejeni ponudbi boste brezplačno dobili še pas za vaša Megabyte Wrench ključa. Za takšen pas bi lahko plačali vse do 20 evrov, a če ključa Megabyte Wrench naročite danes, ga bomo dodali brezplačno. Ampak tudi to še ni vse. Ko boste poklicali, bomo naročilu brezplačno dodali še to škatlo za orodje z več kot 300 dodatki. Vključno s kompletom, 18 svedrov, 6 za kovino, s katerimi boste lahko vrtali skozi najtrše kovine, 6 za zidove in kamen ter 6 svedrov, s katerimi boste lahko vrtali tudi v najtrši les. Takšna škatla lahko stane vse do 30 evrov, a če pokličete zdaj, jo boste dobili popolnoma brezplačno. Pa tudi to še ni vse. Ker smo tako prepričani v kakovost ključev Megabyte Wrench, vam ponujemo dodatno enoletno garancijo. Če s ključema ne boste zadovoljni, ju lahko v enem letu po nakupu kadarkoli vrnete in vrnili vam bomo denar. Ne odlašajte, pokličite zdaj in prejeli boste fantastičen komplet Megabyte Wrench, ki ga sestavljata. Dva univerzalna ključa, profesionalni pas, škatla za orodje in neverjetna enoletna garancija na zadovoljstvo. Komplet je vreden skoraj 120 evrov, toda v tej enkratni ponudbi je lahko vaš za neverjetno ceno, ki jo vidite na zaslonu. Zato pokličite zdaj in ne zamudite te odlične ponudbe. Med orodjem nikoli ne najdete pravega ključa. Tukaj je rešitev, ki se prilagodi vsaki matici in vijaku. Ne morete odviti obrabljenega vijaka, nimate pravega orodja, da bi popravili vodovodno cev ali ventil. Poglejte si, kako enostavna so lahko popravila. Predstavljamo vam Megabyte Wrench, inovativni sistem, ki ga sestavljata dva univerzalna ključa, ki rešita vsako težavo. Z njima boste lahko odvili vsako matico, vijak, cev ali ventil. Uporabljate ju lahko povsod, saj sta oblikovana kot veličasta ključa, delujeta pa kot nasadna ključa. Ključa Megabyte Wrench sta odličen sistem za privijanje in odvijanje vseh matic in vijakov od 8 do 32 mm. Tako enostavno in tako učinkovito. Neverjetno. Za vse to, kar omogočata ključa Megabyte Wrench, bi morali kupiti velik in težek komplet običajnih ključev različnih velikosti. Zapravili bi veliko denarja in vzeli bi vam veliko prostora. Ključa Megabyte Wrench pa imate lahko vedno pri roki. Vzamete jo lahko kamorkoli. Zakaj bi se ukvarjali z navadnimi ključi, ko je rešitev za privijanje in odvijanje tako enostavna? Tehnologija ključev Megabyte Wrench temelji na istočasnem ustvarjanju pritiska na tri točke vijaka ali matice ter čvrstem, varnem in stabilnem prijemu. Manjši ključ Megabyte Wrench z dvema glavama je odličen. Manjša glava je idealna za vijake in matice od 8 do 14 mm, srednja glava pa se odlično prilega velikostim od 16 do 22 mm. A to še ni vse. V kompletu boste dobili tudi večji ključ, ki ga lahko uporabite za vijake in matice, od 24 pa do kar 32 mm. Skrivnost je tehnologija samodejnega oprijema, ki se avtomatično prilagodi velikosti in obliki vijaka ali matice, ne glede na to, ali je okrogla, šestkotna ali kvadratna. Privijate in odvijate lahko tudi cevi, ne glede na metrski sistem. Megabyte Wrench je kos vsem. Uporabite ga lahko tudi kot ročno. Samo premikajte ročaj naprej in nazaj in privijanje in odvijanje bo popolnoma enostavno. Če imate težavo z obrabljenim vijakom ali matico, je rešitev Megabyte Wrench. Presenečeni boste, kako enostavno boste zagrabili poškodovano ali obrabljeno glavo in z lahkoto odvili vijak. Delo s cevmi je z navadnimi kleščami ali francoskim ključem lahko težavno in nevarno zaradi slabega oprijema. S ključem Megabyte Wrench je težav konec, saj se preprosto sam prilagodite belini cevi.
Ključi Megabyte Wrench so idealno orodje za običajno vzdrževalna in vodovodarska dela. Z njimi lahko popravite vodno napeljavo, zategnete puščajoče ventile in popravite puščajoč radiator. Če vas skrbi, da bi z orodjem pustili sledi na cevi, preprosto podložite kos gume ali usnja. Ključ Megabyte Wrench je izvrstno orodje tudi za popravila na avtomobilu, kadar morate odviti ali priviti kakšen vijak ali matico, kot na primer na ogledalo ali na akumulatorju. Kolikokrat ste že bili v težavah, ker niste imeli orodja prave velikosti? S ključem Megabyte Wrench se to ne bo več zgodilo, saj se samodejno prilagodi vsaki velikosti. Megabyte Wrench je odlično orodje za uporabo tam, kamor z običajnim ključem težko pridete. Videli boste, kako se orodje čisto samo prilagodi vijaku ali matici. Samo dvema ključema Megabyte Wrench boste lahko sami upravili vse, za kar ste do zdaj potrebovali vsa ta orodja. Poglejte, kako so samo nastavljiva glava ključa perfektno opreme vijaka. Za privijanje vijaka zavrtite ključ v smeri ure, za odvijanje pa v nasprotni smeri urinega kazalca. In to še ni vse. Oba ključa hkrati vam bosta olajšala delo na vodovodni napeljavi. Ne morete odviti zamaška. Uporabite Megabyte Wrench. Morate zamenjati pedala na vašem kolesu? Edino orodje, ki ga potrebujete, je Megabyte Wrench. Bi radi nastavili kolesa na skejtu? Nič lažjega za Megabyte Wrench. Tehnologija ključev Megabyte Wrench temelji na istočasnem ustvarjanju pritiska na tri točke ter na čvrstem, varnem in stabilnem oprijemu. Kolikokrat ste že bili v zagati, ker niste imeli orodja prave velikosti? S ključem Megabyte Wrench se vam to ne bo zgodilo, ker se takoj prilagodi vsaki velikosti. Ne morete odviti obrabljenih vijakov? Z Megabyte Wrench je to tako enostavno. Če je vaš tuš začel puščati in ne veste, kako bi ga popravili, je rešitev Megabyte Wrench. Vam pušča bojler. Popravite ga lahko s ključema Megabyte Wrench. Skrivnost je v tehnologiji samodejnega oprijema, ki se avtomatično prilagodi velikosti in obliki vijakov in matic, ne glede na to, ali so okrogli, šestkotni ali kvadratni. Deluje celo na ceveh. Predstavljamo vam najbolj vsestransko orodje za popravila doma. Poglejte, kako enostavno je nastaviti nogo na omari ali sestaviti regal s policami. Zakaj bi se ukvarjali z navadnimi ključi, ko je rešitev za privijanje in odvijanje tako enostavna? Tehnologija ključev Megabyte Wrench temelji na istočasnem ustvarjanju pritiska na tri točke vijaka ali matice ter čvrstem, varnem in stabilnem oprijemu. Manjši ključ Megabyte Wrench z dvema glavama je odličen. Manjša glava je idealna za vijake in matice od 8 do 14 mm, srednja glava pa se odlično prilega velikostim od 16 do 22 mm. A to še ni vse. V kompletu boste dobili tudi večji ključ, ki ga lahko uporabite za vijake in matice, od 24 pa do kar 32 mm. S ključem Megabyte Wrench boste lahko privili ali odvili vse vrste vijakov in matic ne glede na velikost, kajti glava ključa se prilagodi povsem samodejno. Tako enostavno je. Za vse to, kar omogočata ključa Megabyte Wrench, bi morali kupiti veliko število kosov običajnega orodja, za kar bi zapravili veliko denarja. Za ključa Megabyte Wrench niti slučajno ne boste plačali toliko. V tej enkratni časovno omejeni ponudbi jo lahko kupite za ceno, ki jo vidite na zaslonu. Ampak to še ni vse. V tej posebni časovno omejeni ponudbi boste brezplačno dobili še pas za vaša Megabyte Wrench ključa. Za takšen pas bi lahko plačali vse do 20 evrov, a če ključa Megabyte Wrench naročite danes, ga bomo dodali brezplačno. Ampak tudi to še ni vse. Ko boste poklicali, bomo naročilu brezplačno dodali še to škatlo za orodje z več kot 300 dodatki. Vključno s kompletom, 18 svedrov, 6 za kovino, s katerimi boste lahko vrtali skozi najtrše kovine, 6 za zidove in kamen ter 6 svedrov, s katerimi boste lahko vrtali tudi v najtrši les. Takšna škatla lahko stane vse do 30 evrov, a če pokličete zdaj, jo boste dobili popolnoma brezplačno. Pa tudi to še ni vse. Ker smo tako prepričani v kakovost ključev Megabyte Wrench, vam ponujemo dodatno enoletno garancijo. Če s ključema ne boste zadovoljni, ju lahko v enem letu po nakupu kadarkoli vrnete in vrnili vam bomo denar. Ne odlašajte, pokličite zdaj in prijeli boste fantastičen komplet Megabyte Wrench, ki ga sestavljata. Dva univerzalna ključa, profesionalni pas, škatla za orodje in neverjetna enoletna garancija na zadovoljstvo. Komplet je vreden skoraj 120 evrov, toda v tej enkratni ponudbi je lahko vaš za neverjetno ceno, ki jo vidite na zaslonu. Zato pokličite zdaj in ne zamudite te odlične ponudbe.
pokličite nas po telefonu, obiščite na spletu ali pridite v trgovino v prvo nadstropje trgovskega centra Supernova v Kopru.